Živjo, lepo pozdravljeni v današnjem IGTV-ju, ki sem ga pripravila skupaj z DM Slovenija. Moje ime je Nika in sem avtorica Skinology.si profila. V današnjem IGTV-ju boste izvedeli vse o negi kože, o jutranji in večerni rutini ter katere izdelke lahko uporabite. Pa začnimo z jutranjo nego kože. Prvi korak je čiščenje vaše kože. Kožo lahko zjutraj umijete le z mlačno vodo, če imate suh tip kože. Če pa imate masten tip kože ali pa mešan tip kože, vam pa priporočam, da uporabite nek čistilec na vodni osnovi. Meni je zelo pomembno, da je čistilec nežen, ampak hkrati temeljito očisti mojo kožo, da kože ne izsuši in ne razdraži. Tale Hada Labo čistilec je meni super, gre v bistvu za čistilec na vodni osnovi, ki mojo kožo lepo očisti, navlaži in po uporabi mojo kožo ne zateguje in vsekakor ni vneta. Drugi korak, ki sledi čiščenju, je nanos tonika. Pri izbiri tonika je meni zelo pomembno, da mojo kožo navlaži. Obstajajo toniki, ki vsebujejo razne kisline, vitamin C, hialuronsko kislino, tako da izbirate glede na vaše želje in glede na vaš tip kože. Meni je osebno všeč zelo tale od Dermalaba, vsebuje hialuronsko kislino, primeren je za vse tipe kože, je zelo nežen in po uporabi je moja koža lepo napeta in sijoča. Tretji korak je uporaba seruma. Poznamo več različnih serumov, nekateri vlažijo našo kožo, drugi krepijo našo kožno bariero, tretji delujejo proti hiperpigmentacijam, se pravi čisto odvisno od vaših želja, katerega boste izbrali. Za začetnike in tiste, ki se lovite, kateri serum izbrati, lahko priporočam kakšen tak Vichijev serum, Mineral 89, gre v bistvu za serum, ki krepi vašo kožno bariero, kožo lepo navlaži, je take gelaste strukture in se zelo hitro vpije v vašo kožo. Sama vsako jutro uporabljam serum z vitaminom C. Vitamin C je glavni antioksidant, ki našo kožo varuje pred nastankom fotopoškodb. Za vse tiste, ki pa si želite bolj lepše strukture kože, pa imate težave s sebumom in pa s kožno bariero, vam pa priporočam kakšen tak serum, ki vsebuje niacinamid. Četrti korak je nanos kreme za področje okoli oči. Meni zelo ljuba je prav tale kremica od Hada Labo ponovno. V bistvu gre za eno tako majhno kremo oziroma majhno tubico, ki pa v bistvu zdrži kar nekaj časa. Res ne rabite veliko, nanesete čisto malo in to lahko nanesete se pravi v področje okoli oči in pa na kožo nad zgornjo ustnico. Tako. Zdaj, zelo pomembno pri tej specifični kremi je, da jo zaklenete. To pomeni, da čez njo vedno nanesete tudi vlažilno kremo. Naprimer, ena zelo fajn vlažilna krema je tale od Neutrogene. Meni je recimo vlažilni kremi všeč, če se hitro vpije. Tale Neutrogena je prav take gelaste konsistence, se pravi, se zelo hitro vpije, pa toliko lepo diši. Jaz jo uporabljam recimo zgodaj jeseni, čez poletje, pomlad. Po zimi pa uporabljam kakšno bolj vlažilno, bolj hranilno kremo. Najpomembnejši korak pa je nanos kreme z zaščitnim faktorjem. Meni je osebno pri izbiri kreme z zaščitnim faktorjem pomembno, da ima krema vsaj faktor 30, da se po uporabi ne svetim, da se ne svaljka in pa da se hitro vpije. Tako da tale Hada Labo je tudi ena izmed takih kremic. Pa preidimo kar k večerni rutini, se pravi, zvečer je najpomembnejši korak čiščenje vaše kože. Jaz osebno doma izvajam tehniko dvojnega čiščenja, torej najprej uporabljam čistilec na oljni osnovi, ki odstrani moja ličila in pa SPF. Drugi korak pa je čistilec na vodni osnovi, ki odstrani
prvi čistilec in odstrani še čist vse umazanijo, ki je ostala na mojem obrazu. Enako kot v jutranji rutini, potem uporabim tonik, ki moja koža nablaži in pa povrne pH. Temu spet sledi nanos seruma. Jaz velikokrat zvečer uporabim serum, ki vsebuje aktivno sestavino, vsaj 2 do 3 tedensko, ostale dni pa uporabljam, tako kot sem rekla, že nek tak serum, ki krepi mojo kožno bariero. Ponovno sledi nanos kreme za področje okoli oči. In na vse zadnje še neka krema, vlažilna, hranilna, to je spet ena od Dermalaba, ki je zelo fajn, hitro se vpije, pa meni je res iskreno zelo všeč. Po zimi, ko je moja koža bolj suha, pa velikokrat kot zadnji korak uporabim olje, in sicer vedno več ljudi uporablja šipkovo olje kot zadnji korak. Jaz včasih uporabim olje, lahko ga tudi kar zmešam v kremo, kdaj pa si dam masko, ki jo pustim čez noč. Še nekaj nasvetov za konec. Izdelki, ki jih uporabljate, ne potrebujejo biti oziroma ne rabijo biti enake znamke in linije. Nikoli ne preskočiti nanosa kreme z zaščitnim faktorjem in nikoli v večerni rutini ne preskočite prvega koraka, to je čiščenje. To je to iz moje strani. Upam, da ste se danes kaj novega naučili. Če imate pa še kakršnokoli vprašanje, mi ga pa prosim zastavite po ta IGTV. Se vidimo!